Živjo, Anja tukaj. Spet se javljam za eno tako zanimivim uvidom, ki mogoče še komu od vas pomaga. In sicer na naslov motivacija ti drži fokus. Kaj to pomeni? V bistvu motivacija je tista stvar, ki nas usmer v neko želeno stanje, želeni stek določenega izziva, spremembe. Zdaj v teh dneh sem imela okrog sebe kar ene par prijateljev, ki so se v bistvu znajdeli, prijateljc, ki so se znajdeli v zelo različnih izzivih, spremembah, da ne rečem problemu, a ne? Ker besede, kako imenujemo določene stvari, so zelo pomembne. In sicer izziv je, oziroma smisel je, a ne, nas prijateljev, ko stojimo ob strani drugim prijateljem, da, to je zame novo, no, moram povedati, da ne pademo in potonemo z našimi kolegi, ki so recimo v izzivih, z njimi v to brezno, ampak je smisel tega, da ga potegnemo ven iz tega. A ne. Gre za to, da pokažemo, pomagamo tem pač ljudem okrog sebe, ki imajo recimo kakšne izzive, pomagamo pokazati pozitiven fokus, oziroma še najboljše, da ta pozitiven fokus sami prepoznajo, ker pač vsak zase dejansko najbolj ve in kakor pravijo, vsi odgovori so dejansko v nas, a ne. Tako da, kolegica me je potem dobro vprašala, kaj pa če ne veš, ne, kaj je, ampak v bistvu vemo, vedno vemo, če ne, pa se odpremo za to vprašanje in bomo v roku, ne vem, istega dneva, parih ur ali pa čez par dni, bomo vedeli. Ampak še najboljš pa je, da mogoče kar vzamemo nek papir, pa začnemo pisati kakor neke oblike dnevnik, ali pa se s kom pogovorimo, pa mu probamo se prisilimo razložiti, ker dejansko vemo, mogoče ne vemo še čisto točen izkristaliziran, ampak sigurno vemo smer. Tako da, sam potruditi se moramo, da to ubesedimo. Tako da v bistvu ne rabimo nekih terapij, po mojem prepričanju, ok, odvisno mogoče kdo daje, ampak tako, velika večina ne rabi nekih terapij, vse, kar rabi, je motivacijo, nov zagon, pozitiven fokus, pač tako, mogoče neko širšo vizijo tega fokusa oziroma te smeri, potem pa samo usmerjenost na eno dejanje, naslednjo dejanje, tako, kot bi rekli, en korak, naslednji korak. In to je to. In ne glede na to, kakšen je izziv, sem prepričana, da nam lahko rata, vsakmu lahko rata ga pač premagati. Je pa na vsakmu od nas potem, eno je potem to vedeti, prepoznati, a ne, pa dati ta zalet, pa to motivacijo, drugo je pa potem dejansko v praksi živeti, ampak to pa noben ne more namestnost. Tako da, tukaj je pa samo pomemben, da se fokusiramo na vsako naslednjo opravilo, na vsako naslednjo dejanje, ki nas čaka v življenju in to je to. Pač ja, cilj je, da izplavamo iz pač težjih, neprijetnih situacij in da to naredimo čim hitrejše, a ne. Zdaj, dostkrat je res, da pač rabimo še malo potenstati, a ne, to situacijo, ampak pač te pravi prijatelji nam bojo pomagali nas ven potegniti, pa se nam v bistvu dvigniti na vibracijo rešitve oziroma na energijo rešitve, ki je vedno drugačna, kakor od energije problema. V bistvu sama sem pred leti ugotovila, da če je neka negativna izkušnja ali pa neka težka situacija, ki jih imamo vsi kdaj v življenju, te so pač neizogiben del našega življenja, dejstvo je, da dokler rinemo v to pot, v to rano, v to zgodbo, ki je negativna, ki nam sproža neka negativna čustva, dokler rinemo v to in se ji prepuščamo, ne bomo prišli do rešitve. Pred leti, ko sem pač imela eno tako težko izkušnjo, je potem prišla, ko sem odprla računalnik, se je pojavil en quote, na katerem je pisal, rana se ne zaceli, če koplješ po njej. Tako da,
Kaj pomeni to v primeru? To pomeni, da pač gremo v to težko zgodbo, možgamo, zakaj je mogel biti tako, in se podajamo v to pot. Na tej poti sigurno rešitve ne bo. Tako da v bistvu je samo na nas, da sprememo in potem se postavimo na nov fokus in kaj je, kar je, ne? Kar nam je situacija prinesla, kar se je zgodilo, je. Zdaj pa, kaj lahko iz tega naredimo, kaj se lahko naučimo in kako lahko iz tega si damo nove cilje, ki so bolj pozitivni in spodbudni in nas motivirajo. Tako da fokus na pozitivno motivacijo in gremo naprej. Povejte dol v spodi, kakšne so vaše izkušnje, ste imeli kakšne težke izkušnje, kako vi rešujete, kako ste vi kot prijatelji, recimo, ki pomagate drugim, pa stojite ob strani. Skratka, malo napišite, da slišim še vaše mnenje. Pa polajkite kanal, prijavite se, prihajajo kratkem tudi recepti za zdravo življenje. Skočite še v našo ekologično trgovino, kjer delimo en kup enih rešitev za zdrav življenjski slog. Pa naročite se na novice, da boste vedno na tekočem. Se vidimo. Čau, čau.